Timing nam manjka, ja. Pa samozavest, res. Ajde. Mislim, ker če ima Ljubljana zares kaj, česar Maribor nima, je pa to samozavest. Ljubljanski župan je večkrat vabljen na sodišče kot na pivo, ampak Ljubljana ga vseeno gleda kot odrešenika. V ljubljanski stolnici Simoni v imenu očeta in dveh sinov. Ja, ampak imajo pa vsi občutek, da so pač del neke večje zgodbe, tudi če gre samo za tlakovanje centra z granitnimi kockami. Tretjič, petih letih. Ampak imajo. Mi pa svoje uspehe skrivamo. Ljudje, halo, mi smo leto zmagali na izboru za slovensko pesem Eurovizije, ampak mi se nič ne hvalimo, da sta Zala pa Gaš prenaša. Pa ona dva razbijata vse za res tipične stereotipe o Mariborčanih, da smo glasni, nasmejani, pa da ne znamo uporabljati YouTube-a.